Dobro večer, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci. V tednu, ki je za nami, sta se prvič v letu 2016 na sejah sestala dva občinska sveta, Kranjskogorski in Jeseniški. Učenci drugega razreda Kranjskogorske osnovne šole so ta teden preživeli na smučeh. V današnji kroniki tedna pa med drugim poročamo tudi o občnem zboru gasilcev iz Gozda Martuljka. Kranjskogorski občinski svetniki in svetnice so prvo sejo v novem letu končali v dobre pol ure. Po skrajšanem postopku so najprej obravnavali odlok o ustanovitvi javnega zavoda Turizem Kranjska Gora. LTO je bila ustanovljena leta 2000 s sklepom občinskega sveta in ne z odlokom, tako kot se ustanavljajo po zakonu o zavodih javni zavodi. Zato je tudi potrebno, da se pripravi ta odlok, da se sama organizacija zavoda in struktura organov zavoda uskladi z zakonom o zavodih. Spremembe, ki so v tem odloku, niso ne vem kako bistvene, in sicer spremeni se ime zavoda, uskladi se sedež zavoda, ustanovitev zavoda se vsebinsko uskladi z določbami o zakonu o spodbujanju razvojanja turizma in pa zakonom o zavodih. Spremeni se sestava sveta zavoda in ukinja se strokovni svet zavoda. Svet zavoda kot organ je zdaj ponovem sestavljen tako kot zakon o zavodih določa, in sicer iz predstavnikov ustanovitelja, predstavnikov delavcev zavoda in predstavnikov uporabnikov oziroma zainteresirane javnosti z področja turizma. Nekak na podoben način je bil organiziran tudi včasih, ampak število posameznih deležnikov je bilo drugačno. V prehodnih določbah samega odloka je pa zagotovljena pravna kontinuiteta med obstoječim zavodom in novim zavodom, in sicer na ta način, da se pristojnost dosedanjega direktorja podaljšuje do imenovanja novega in pa pristojnost sveta zavoda podaljšuje do imenovanja novega sveta zavoda. Iz razlogov, da zavod lahko tudi v mestnem času nadaljuje svojim delom. Med drugim so se seznanili tudi z opravljenima nadzoroma v obeh osnovnih šolah v občini in določili cene plakatiranja na oglasnih deskah. Januarska seja jeseniškega občinskega sveta je bila ena manj obsežnih v zadnjem obdobju, saj je bilo na dnevnem redu le 12 točk. Svetniki so na seji med pomembnejšimi točkami obravnavali prvi predlog novelacije občinskega razvojnega programa občine Jesenice od 2011 do 2025, potrdili prejemnike letošnjih občinskih priznanj in potrdili mandat direktorici gledališča Toneta Čufarja Jesenice, ki ga bo tudi naslednje 4 leta vodila dosedanja direktorica Branka Smole. Občinski razvojni dokument, ki je bil sprejet leta 2011, je zaradi spremenjenih gospodarskih razmer v zadnjih letih, ki so močno vplivale tudi na gospodarska in razvojna gibanja ter družbene razmere v občini Jesenice, potreboval novelacijo. Predlog novelacije dokumenta je bil v drugi polovici letošnjega januarja dan v javno razgrnitev, ki je namenjena široki javnosti. Naslednji teden, 3. februarja, pa bo izvedena tudi javna obravnava dokumenta. Do vseh pripomb in predlogov iz javne razgrnitve, javne obravnave ter pripomb organov občinskega sveta se bodo pripravljavci dokumenta opredelili do druge obravnave dokumenta na marčevski seji občinskega sveta. Svetnice in svetniki so potrdili tudi letošnje dobitnike občinskih priznanj. Ti bodo priznanja dobili na slavnostni podelitvi ob občinskem prazniku 20. marca. Na četrtkovi seji so tako začastno občanko potrdili Miro Jazbinšek, nekdanjo ravnateljico srednje zdravstvene šole na Jesenicah, prejemnico zlatega znaka Zbornice zdravstvene in babiške nege Slovenije ter priznanje zdravstvene šole Jesenice. Za prejemnike plakete občine Jesenice so bili potrjeni nekdanji športni pedagog in trener profesor Jože Oblak, igralec, režiser in scenograf Klemen Košir ter dolgoletni predsednik in ustanovitelj kulturnega društva Triglav Miloš Možina.
Članice in člani prostovoljnega gasilskega društva Gozd Martuljek so se v petek sestali na rednem letnem občnem zboru. Kot je navada, so pregledali delo v minulem letu in predstavili načrte za letos. Naj povem takoj na začetku, da smo pravzaprav imeli samo eno intervencijo, s tem pa lahko rečemo, da imamo nekako požarno varnost v domačem okolju dokaj dobro. Seveda smo ljudem pomagali na drugih področjih in pa se udeležili različnih delovnih akcij. Kar se pa tiče tekmovanja, smo bili ravno tako uspešni, enako tudi na družabnem življenju, druženje je bilo zadosti. Bistvo vsega tega pa je, da smo sposobljeni, kar se tiče gašenja in pa pomoči pri našem delu, ki ga pač izvajamo v požarnem okolišu. Lansko leto je bilo za nas ugodno, uspešno in pa končali smo ga pravzaprav pozitivno. Za tiste najboljše smo pripravili tudi nekaj priznanj in pa jim bomo podelili značke za dolgoletno delo ter uspešno delovanje v društvu. Kako naprej v letu 2016, pravzaprav nekako utečeno po planu in programu dela, ki smo si ga zastavili. Na področju operative sledi usposabljanje, izobraževanje, veliko vaj ravno zaradi tega, da spoznavamo vso to novo opremo in da bo takrat, kadar bo potrebno, lahko tudi ustrezno ukrepamo. Kar se pa tiče organizacije same, pa računamo na vseh področjih dela, tako na področju dela veteranov, članic in pa mladine, uspešno delo in pa seveda tudi tekmovanje. Tudi finančno smo nekako preskrbljeni, občina ima velik posluh v zvezi s tem, tako da po tem področju nam zagotavlja določena sredstva, veliko od tega, skoraj polovica, pa ustvarimo sami. Upamo, da bo to leto 2016 uspešno in da bo čim manjkrat potrebno intervenirati. Učenke in učenci drugega razreda Kranjskogorske osnovne šole so ta teden preživeli na snegu. Od ponedeljka do petka so s smučarskimi učitelji in učitelji iz šole osvajali osnove na smučeh in se predvsem zelo zabavali. 19 učencev je bilo vključeno v ta tečaj. Meni se zdi, da smo tudi vreme izkoristili, otroci so se imeli fajn, vsi so se nekaj novega naučili. Seveda velika zahvala gre občini Kranjska Gora, ki seveda prispeva, finančno nas podpira, gre zahvala Žičničem, Kranjska Gora, osnovni šoli in organizaciji in seveda letos prvič sodelujemo s smučarsko šolo Bernik. Jaz mislim, da super. Vse je tako potekalo, kakor smo se zmenili. Otroci so bili navdušeni. Mislim, da kljub temu, da eni smučajo že v klubu, da so se tudi naučili tudi kakšnih novih stvari, pač z drugega vidika smučarije, tako da jaz mislim, da konc dobro, vse dobro, vsi zadovoljni. Otroke smo tudi vprašali, kaj vse so počeli v okviru tečaja. Učil se slalom pa to. Pa je bilo težko? Ne. Si že kdaj prej to vozila slalom? Ja, enkrat. A ste kaj ušpičali vašim trenerjem? Ne. Razen tega, da sem se danes vrnil na skokcu, pa trener ni dovolil. Kako pa se je tebi zdel ta tečaj? Zelo dober. Zelo dober. To, da smo šli na skoke. Da so otroci res uživali na snegu, je bilo čutiti tudi na tekmi, ki so jo pripravili za konec. V cilju je prišel do izraza tudi ekipni duh, saj so tisti, ki so že opravili sprogo, navdušeno spodbujali svoje sošolke in sošolce, ter jim ob prihodu na cilj pomagali celo odpeti smuči. Kaj pa jim je bilo najbolj všeč? Da smo šli na konec. Meni je bila tudi všeč najbolj tekma, pa ko smo šli tudi na skokce in ko me čakam rezultate. Meni je bila tudi všeč tekma, pa meni je bilo tudi všeč, ko smo se pelali gor. Smo se pelali z vlečnico. Ne. Meni je bila pa najbolj všeč tekma. Pa smo šli na skokce, pa še smo se pelali z žitnico. Što tekma pa, ker smo šli vetvene. Najbolj mi je bila tekma, pa smo šli na južle. Meni je bilo pa najbolj všeč, da sem z veseljem speljala tekmo.
tekma, pa smo šli na vlečenico. Meni je bilo pa najbolj všeč, ko smo šli na Dolenčka in potem smo prišli sem in sem peljala tekmo. Skratka, otroci so se ta teden imeli. Dobro! Super! Lani smo obeležili 40-letnico prve jugoslovanske odprave na Makalu, v kateri so največjo vlogo odigrali slovenski alpinisti. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani so konec tedna ponovno obudili spomin na prelomne trenutke slovenskega himalajizma s predvajanjem dokumentarnih filmov Makalu 1975. Prva jugoslovanska himalajska odprava je krenila na pot 16. marca 1960. leta. Odprava svojega cilja, 7016 metrov visokega Trisula z juga, sicer ni dosegla. Opravila pa je prve pristope na Baratoli, visok 5270 metrov, kamor so stopili Debeljak, Kunaver in Mahkota, na Trisul 2, visok 6690 metrov in kjer sta bila Kunaver in Mahkota, ter na Trisul 3, visok 6170 metrov, kamor so prišli Keršič, Kunaver in Mahkota. Vodja odprave je bil Stane Kersnik, ki je vodil 6 članov. Odprava se je vrnila domov po 4 mesecih in pol. Tako so se jugoslovanski alpinisti, željni uveljavitve v azijskih gorah, seznanili s Himalajo. V Kajženkovi hiši v Ratečah so tokrat v okviru muzejskih večerov predstavili zanimivo knjigo Rateški slovar. Dialektologinja Jožica Škofic in geograf Klemen Klinar sta v predstavitvi novega slovarja predstavila tudi rateški govor. Rateški slovar je velik dosežek zato, ker v Ratečah je še ostaja pri nekaterih ljudeh še znajo govoriti po rateški. To pomeni, rateški govor ima svoje korenine v zilskem narečju in vemo, da danes vse manj mladih govori oziroma samo nekateri starejši, zato ima tak pomen, da smo to zapisali. Seveda ta rateški slovar je nastal v širšem projektu, pobudo je dalo turistično društvo Rateče, pristopila je občina, ampak glavna zbiratelja in urednika slovarja sta bila pa geograf Klemen Klinar iz Razvojne agencije Zgornje Gorenjske in dialektologinja dr. Jožica Škofic iz Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša pri Slovenski akademiji znanosti in umetnosti. Seveda sodeloval je tudi Gornjesavski muzej Jesenice. Tukaj v Kajžnikovi hiši smo se zbirali z domačini, ki so bili glavni, saj le oni nam to znajo še povedati v svojem jeziku. In mislim, da je to, da nam ostane za naprej, oziroma tudi, da nove generacije lahko pogledajo, lahko še preberejo, kako se je včasih govorilo, če bo mogoče nekoč res zamrlo ta govor. Gledališka skupina Tabol teater, ki deluje pod okriljem kulturno-prosvetnega društva Josip Lavtižar Kranjska Gora, se lahko pohvali z novo predstavo. Ta konec tedna so na odrskih deskah Ljudskega doma premierno uprizorili igro Trikrat da. Oče je dal, hoče dati na seznam 30 novih ljudi, pa je gre za same pomembne poslovne. Bog, ta stvar se spravrača v pravo razkazovanje. Na duši ne, na to poroka je pa vedno bolj nalezljiva. Dejstvo je, žal, da so skupaj že praktično celo življenje, so kot dva stara zakonca. Ja, pa stari. Predstava govori o dekletu, ki bi se rada poročila in še ne ve točno, kaj je prava ljubezen, koga bo izbrala, da bo res prava ljubezen, ki bo zdržala leta in leta. Prva umira je premagana, Tom Šarmira imamo 100 na uro. Ti? Dragica, kaj pa je? Kolikar je naredila. Kaj se je zgodilo? Ne, ne morem, ne. Globoko zajemni sapo, dej povej, kaj se dogaja?
Joff. Pravi, da se ne smem poročiti s Jamie, da bi se morala poročiti z njim. Kot Joffa? Ja. Pravi, da je veliko primernejši zame kot Jamie. In da so s Jamie kot dolgočasen upokojenski par. Se to je pa malo skratko. Hočem, se to ni slabo. Vi nas sorita skupaj kot star par nogavic. Da bi se morala poročiti s Joffom. Pravi, da se mi od nekdaj želi, da se dopolnjujeva in da bi bilo življenje z njim, pravi si. Pa to je res. Pravi, še, kaj je zdaj, kaj vse rekel, kaj kako je imelo smisel. Pa ti je všeč. Pravo ti. Tega je problem. Tega ne smeš pojati, Jamie, ampak dve leti nazaj sva imela s Joffom eno vikend afero. Bilo je kratko. Je pa resno. A misliš, da ima prav? Zna biti. Kako ne pove ostali? To je pa dobro vprašanje. Pravi, da bi vse lahko ostalo enako kot je, da bi bil na mest Jamie on. To je res. Kako ne pove Jamieju? To je dobro vprašanje. Pravi, da se Jamie ravno tako dolgočasi v tem odnosu kot se jaz. To je pa res. Kako ne pove starše, kako ne pove tvoji mami? To je pa dobro vprašanje. Pravi, da je poroka spravo z njima veliko pomembnejša, kako vse te predporočne priprave. To je pa res. Kako lahko veva, da bi bil najin odnos boljši kot tak, kot imaš z Jamiejem? To je pa dobro vprašanje. Pravi tudi, da ljubezen na prvi pogled ne obstaja in da se je treba za pravo ljubezen potruditi. Jo, to je pa res. Da vse res, da mi čisto ne pomagaš. Zelo veseli smo, da je zopet nova predstava zaživela na domačem odru, da je domače društvo uspelo v tako kratkem času na oder postaviti novo, zelo zanimivo komedijo. In seveda odziv publike je neverjeten. Vedno smo veseli, dvorana razprodana. V kratkem času jo trikrat ponovimo. Res, tu je publika enkratna in zelo radi igramo pred to našo publiko. Jaz? Ne, rec mi česa. Prav. Še nikoli prej nisem... Jaz tudi ne. Ne vem, kaj naj zdaj. Jaz tudi ne. Verjetno bo najbolje, če... Ja grem nekaj počet! Prav. Zdaj pa k pestremu 1. februarskemu tednu. V četrtek ob 17. se bodo na 11. redni seji sestali bohinjski občinski svetniki in svetnice. Med 10 točkami dnevnega reda so med drugim odlok o zunanjem izgledu objektov in okolice, odlok o plovbnem režimu, letni program športa, odlok o načinu izvajanja gospodarske javne službe odvajanja in čiščenja komunalne in odpadne padavinske vode. Seznanili se bodo strategijo delovanja muzejev v Bohinju, ki delujejo pod okriljem Gorenjskega muzeja do 2018, sejo pa boste lahko spremljali tudi v neposrednem prenosu na naši televiziji. V Mladinskem centru na Jesenicah bo v četrtek ob 10. potekala delavnica za brezposelne mlade, dobra higienska in proizvodna praksa. Drugi del delavnice bo v četrtek 11. februarja. Prijave zbirajo do torka oziroma do zapolnitve prostih mest. Predsednik Čebelarske zveze Slovenije Boštjan Noč bo v sredo ob 17. v dvorani pod stolom na Breznici predstavil svojo avtobiografijo z naslovom Rojen za čebele. Ob izidu knjige bosta zbrane nagovorila tudi kmetijski minister Dejan Židan in žirovniški župan Leopold Pogačar. V kulturnem programu bodo sodelovali Aleksander Mežak, ansambel Saša Avsenika in Žiga Noč. Avtor knjige se je odločil tudi za dobrodelno potezo, saj bo od vsake prodane knjige po 1 € podaril Društvu prijateljev mladine Žirovnica za letovanje otrok na morju. Društvo upokojencev Slovenski javorni Koroška Bela v petek ob 18. v dvorani kulturnega doma na Slovenskem javorniku pripravlja prireditev ob Slovenskem kulturnem prazniku. V programu bosta nastopila pihalni orkester Jesenice Kranjska Gora in društveni ženski pivski zbor Večerna zarja.
Prihodnji teden bo že pustno obarvan in na letošnje norčave dni so se pripravili tudi v turističnem društvu Dovje Mojstrana. Na debeli četrtek bo pri kmetiji odprtih vrat pri železenk potekalo vaganje. Glavno dogajanje bo v soboto, ko se bo pred katrom na Dovjem ob 10:00 začela pustna povorka. Predvidoma ob 11:30 bodo pustne maske prišle do drsališča v Mojstrani, kjer se bo ob 12:00 začel hokej v maskah. Ob 17:00 bo postovanje za otroke v piceriji Špajza na Dovjem, ta velike maske pa se bodo od 21:00 lahko zabavale v hostlu pri Jozalnu v Mojstrani. Na osnovni šoli Toneta Čufarja na Jesenicah bo v soboto ob 16:00 veselo pustovanje z mačkom Murijem. V Kranjski Gori bo pustovanje v torek 9. februarja na vlečnici Velika Mojca. Začelo se bo ob 19:00, za zabavo pa bodo poskrbeli Zgornjesavci. Prihodnji ponedeljek 8. februarja praznujemo slovenski kulturni praznik. Osrednja prireditev bo v Prešernovi vrbi, začela pa se bo ob 13:00. Slavnostni govornik bo predsednik države Borut Pahor, v kulturnem programu pa bosta nastopili pevka Nuša Derenda in Prešernova nagrajenka igralka Manca Ogorevc. Prijeten 1. februarski teden vam želimo, drage gledalke in dragi gledalci. Nasvidenje.